Lepo pozdravljeni. Tako kot vsako leto se v Novi Sloveniji tudi letos spominjamo obletnice ustanovitve Nove Slovenije, ki je bila 4. avgusta leta 2000. Nekaj poudarkov iz naše zgodovine, vem, da jih sicer poznate, ampak zato, da obudimo spomin na zgodovino Nove Slovenije. Ustanovitelj in prvi predsednik stranke je bil dr. Andrej Bajuk. Leta 2000 na svojih prvih volitvah je stranka dobila dobrih 8% glasov in s tem 8 poslancev. Leta 2004 dobrih 9% in 9 poslancev. Leta 2004 je bila Nova Slovenija tudi zmagovalka evropskih volitev, dobili smo 2 poslanca v Evropskem parlamentu. Leta 2008 je stranka dobila manj kot 4%, zato je izpadla iz parlamenta. Takrat je tudi odstopil prvi predsednik, dr. Andrej Bajuk. Za novo predsednico leta 2008 na kongresu v Ljubljani je bila izvoljena Ljudmila Novak, nato še 2010 v Kranju, 2012 v Vipavi in leta 2014 na Vrhniki. Po spremembi statuta na kongresu v Mariboru leta 2009 je volilni kongres stranke vsaki 2 leti, zato nas tudi letos čaka ponovno volilni kongres. Leta 2013 se stranka na kongresu na Vranskem delno preimenuje iz Nova Slovenija krščanska ljudska stranka v Nova Slovenija krščanski demokrati. Namreč stranka Nova Slovenija je tudi ideološka naslednica SKD, medtem ko samo ime SKD je ostalo leta 2000 takrat združeni stranki SLS in SKD. Na volitvah v Evropski parlament leta 2009 je bil izvoljen en poslanec, malo je zmanjkalo tudi za drugega. Leta 2014 na skupni listi Nove Slovenije in SLS sta bila izvoljena 2 poslanca, en poslanec iz Nove Slovenije. Na parlamentarnih volitvah leta 2011 se je stranka vrnila v državni zbor, dobila je 4 poslance. Leta 2012 do spomladi leta 2013 je bila Nova Slovenija vladna stranka v drugi Janševi vladi. Na volitvah leta 2014 smo izboljšali rezultat za enega poslanca, sicer to na prvi pogled zgleda malo, če pa pomislimo, da so 3 stranke izpadle, med njimi vse večje od Nove Slovenije in celo največja, takratna stranka Pozitivna Slovenija, potem Državljanska lista, Ljudska stranka, smo mi vendarle dosegli uspeh, seveda si pa vedno želimo, da bi imela stranka še višjo podporo in zato tudi delamo. Leta 2014 je bil prenovljen program stranke, poleg osnovnega programa, ki poudarja družinsko in socialno problematiko ter kmetijstvo, smo dali največji poudarek na gospodarstvo, saj vemo, da je uspešno gospodarstvo tudi najboljše zagotovilo za socialno državo. Naši najbolj odmevni predlogi v lanskem letu so bili sprejet zakon o prikritih grobiščih in pokopu žrtev, ki je bil sprejet julija lansko leto in na naše zadovoljstvo se ta zakon tudi uspešno izvaja. Predlagali smo več zakonov za zmanjšanje davkov in prispevkov, ki pa so bili žal v državnem zboru zavrnjeni. Sprejet je bil zakon v zvezi z višino članarine za odvetniško zbornico. Potem smo večkrat predlagali spremembe zakona v zvezi z davčnimi blagajnami, žal so bili vsi zavrnjeni, čeprav vemo, da prav te davčne blagajne povzročajo veliko težav uporabnikom in so za določena področja, še posebej za civilno družbo, povsem neuporabne. Potem smo naredili zdravstveno reformo, ki smo jo tudi vložili v vladno proceduro oziroma neko strategijo za zdravstveno reformo, ki smo jo predstavili zainteresirani javnosti, ki jo je tudi podprla, žal pa strani vlade oziroma ministrice ni ravno razumevanja za naše predloge. Potem smo sklicali več nujnih sej za področje kmetijstva in tudi na druge aktualne teme. To je bilo naše delo v preteklosti, za prihodnost pa nas čakajo naslednje naloge. Priprava na volilni kongres, ki bo novembra letošnjega leta in oblikovanje ekipe za prihodnje volitve.
Pripravili bomo naš vladni program, ker ugotavljamo, da nima smisla, da mi pripravljamo zakone, jih vložimo v parlamentarno proceduro, potem jih pa koalicijske stranke zavrnejo oziroma nekatere si celo prisvojijo in jih po svoje zmaličijo. In zato smo se odločili, da bomo pripravili svoj vladni program, pripravili bomo zakone, ki jih bomo uresničili takrat, ko bo Nova Slovenija v vladi in iskali bomo tudi sistemske rešitve. Sedaj se največkrat dogaja tako, da mi predlagamo zakon, potem vlada pravi, da ni ta zakon sistemski, da bo pripravila svojega, potem ga bodi si ni na spregled, bodi si ni sistemski ali pa, kot sem dejala, nekatere naše so celo delno prepisali, jih iznakazili in potem predlagali kot svoje. S tem pa se seveda mi ne moremo strinjati. Tako smo tudi že pred več kot pol leta predlagali določene rešitve za gradnjo industrijskih, gospodarskih objektov, vendar žal ne dobimo nobenega odgovora in niti ne vemo, kaj se dogaja z aktualnim zakonom, ki je bil že v parlamentarni proceduri, vendar je procedura zastala. Vsi se zavedamo, kako potrebna so nova delovna mesta v naši državi in s tem našim predlogom o hitrejšem pridobivanju gradbenega dovoljenja za izgradnjo gospodarskih objektov bi bistveno pripomogli k razvoju gospodarstva in tudi povečanju delovnih mest. Vendar trenutno ta naš predlog leži nekje v stranki SMC, mi pa bomo na podlagi tega dobrega predloga, ki smo ga naredili s strokovnjaki, ki delajo na tem področju, bomo potem oblikovali svoj zakon. Torej, v prihodnje se bomo intenzivno ukvarjali s temami, kot so gospodarstvo, kmetijstvo, sociala in zdravstvo. To so bila naša temeljna področja že do sedaj. Med največje probleme Slovenije spada nezaposlenost mladih, izseljevanje izobražene mladine ter negativni rast prebivalstva. Že tudi v tem četrtletju letošnjega leta se beleži negativni trend. Naprimer, rojenih je bilo 4873 ljudi, umrlo je 5485 ljudi. To je, govorim samo o prvem četrtletju letošnjega leta in podobni trendi se ponavljajo sedaj vsako leto. Torej, negativni naravni prirastek. Potem tudi selitvena bilanca je negativna. Priseljenih v Slovenijo 3610 ljudi, odseljenih iz Slovenije 3815 ljudi. In med temi odseljenimi je največ državljanov Republike Slovenije 2098, tujih državljanov pa 1717. In na žalost vsi ti kazalci kažejo, da se bomo morali v prihodnosti bolj intenzivno ukvarjati strategijo, kako izboljšati negativni demografski trend v Sloveniji, seveda na ta način, da bo država ustvarjala ustrezne pogoje za zaposlovanje mladih, za pridobitev stanovanja, ustrezno družinsko politiko, ustrezno socialno politiko, sicer se nam bo dogajalo, da mladi, ki jih že tako primanjkuje, bodo odšli, kar se nenehno dogaja, in staranje prebivalstva pa se tudi nenehno povečuje. To je ena temeljnih nalog za prihodnost naše države, kajti vsi drugi ukrepi ne bodo učinkovali, če ne bomo boljše reševali te in bolj ustrezno reševali tega našega velikega problema. Zato bo Nova Slovenija izdelala tudi svojo strategijo za izboljšanje demografije. Nadaljevali pa bomo tudi s pogovori o sodelovanju in zavezništvu za razvoj Slovenije in za normalno Slovenijo. Veste, da politika Nove Slovenije želi biti in si prizadevamo za to, da je konstruktivna, da iščemo rešitve za potrebe naših državljanov, da pri tem delujemo vključevalno, da želimo biti povezovalni in zato bomo oblikovali neki tretji steber
za prihodnjo politiko, tretji steber zavezništev, torej našo vladno ekipo, ki bo presegala strankarske okvire, ki bo vključevala ljudi, ki jim ni vseeno za to Slovenijo, ki imajo znanja, ki imajo izkušnje in ki predvsem želijo pošteno in odgovorno delati za dobro Slovenije. Nova Slovenija bo vztrajala kot desno-sredinska stranka na vrednotah krščanske demokracije in na svobodni gospodarski pobudi. Smo stranka vključevanja, sodelovanja in iskanja rešitev za dobro ljudi. Toliko o naši zgodovini in o naših načrtih za prihodnost. Sedaj pa sem vam na razpolago za vprašanje. Prosim. Novembra imate volilni kongres, nameravate ponovno kandidirati za predsednico stranke? O tem, kakšna bo naša vladna ekipa, bo potekala v prihodnosti resna razprava znotraj organov stranke, zato imamo že načrtovano tudi ustrezen posvet na to temo. Vključili in naročili smo tudi določene analize. Vsekakor želimo oblikovati takšno ekipo, ki bo potem šla na naslednje volitve. Možno je, da bom sama še naprej predsednica stranke, seveda pa obstajajo tudi druge možnosti. Jaz svoje interese ne postavljam na prvo mesto, sem pa vedno pripravljena delati za dobro stranke in okolikor bo moja vloga na tej funkciji ali na kakšni drugi potrebna, sem pripravljena tudi za njo delati. Zdaj se vprašala, kako komentirate to novo ekipo na LB-ju, kako komentirate to iskanje ministra, kako komentirate recimo to, da ZZS še nima novega direktorja? To nima? ZZS. Upam, imena, ki so bila predstavljena, sicer jaz zaenkrat ne poznam njihove preteklosti, predvsem upam, da so na to mesto postavljeni ljudi z znanjem, s kompetencami in takšni, ki nimajo obremenilnih nahrbtnikov iz preteklosti. Seveda v prihodnosti se bo pokazalo, ali to drži. Jaz samo upam, da je ta ekipa kompetentna in da bo to pripomoglo k stabilnosti tudi banke. Predvsem pa od nove uprave in nadzornega sveta pričakujem, da bodo čim prej in čim bolje stekli postopki za prodajo NLB, ki jo moramo izvesti do konca prihodnega leta. Saj se vsi zavedamo, da tudi zaradi tega je bila banka sanirana iz državnih sredstev in je to naša obveza. Kako pogledate na to, da je do banka tog časa, da so v bistvu nadzornega sveta praktično ne bi naučila? Je vedno slabo, če nima ustrezne uprave in nadzornega sveta, vendar upam, da je ta ekipa sedaj dobra in da je odločitev dobro premišljena, da ni bila sprejeta ad hoc, tako da vsekakor menim, da je bolje, da se je malo počakalo in da so dobili ustrezno ekipo, upam tako, kot pa da bi bili postavljeni ljudje, ki že vnaprej vzbujajo dvome in pomisleke. Kar se tiče iskanja ministra, po nekaterih izjavah predsednika vlade sklepam, da potekajo pogovori. Slišala sem tudi izjavo gospoda Mojmira Mraka, da ni kandidat za ministra. Tudi tukaj, torej finančni minister, kot najpomembnejši minister, takoj za predsednikom vlade, mora biti prav tako kompetenten, brez nahrbtnikov, tak, ki bo vzbujal zaupanje, tako pri slovenskih državljanih, kot tudi v mednarodni skupnosti oziroma ustanova, ki so povezane z financami oziroma z delovanjem naše države. Seveda jaz ne poznam kandidatov, tako da upam, da bo pri tem imel predsednik vlade srečno roko. Verjamem pa, da to ni lahko, kajti sredi mandata sprejeti to funkcijo, ki je tako zahtevna in odgovorna, pač ni enostavno. Vendar vsi državljani smo soodgovorni za to, kakšno je stanje v naši državi in jaz upam, da se bodo tudi našli ljudje, ki se tega zavedajo in ima
imajo za to znanje in sposobnosti. Težava se odnaša največjo zdravstveno blagajno, ne? Še ko je Fakin bil, ni dobil podpore, zdaj Fakin odhaja. Kako to komentirate? Se vam zdi, da ima vlada težave prav z iskanjem človeka za... Ja, vlada po eni strani je zavrnila gospoda Fakina kot direktora zdravstvene zavarovalnice in mislim, da bi morala imeti takoj pripravljeno rezervno varianto, ki pa je očitno ni imela in je nima, zato je seveda to slabo. Še ga vsem vprašanje? Ja. Hvala, sem še na strategiji. Slovenski državni politik je pripravil tudi novo strategijo upravljanja državnega premoženja. Zdaj poudarek bo na zavarovalnicah, turizmu in igralništvu. Kako gledate na to novo strategijo, ki se še ni koalicijsko usklajena in pa ne bo več tega pripovedi lastništva v določenih podjetjih, kot so Petrol, Krka, pozavarovalnica, Sava, Sava? No, podrobnosti tega ne poznam. Vsekakor pa Nova Slovenija zastopa stališče, da ni potrebno, da ima država v lasti podjetja, ki niso strateškega pomena, tako na primer razne ležalnike v določenih kopališčih, turizem, naj bo to svobodna gospodarska pobuda. Moramo zaupati našim državljanom, da so sposobni podjetniki, gospodarstveniki. Država mora ustvarjati samo dobre pogoje za to, da ljudje lahko delajo, ustvarjajo, da so davki primerni, da so prispevki primerni, ni pa naloga države, da ima v lasti podjetja. Kajti večkrat se je že izkazalo, da pač država nima ustreznih ljudi, ki bi ta podjetja dobro, učinkovito upravljali kot menedžerji in prepogosto se je izkazalo, da pač so taka podjetja zašla v težave in da je potem škodo pokrivala spet državna blagajna. Zato smo mi za to, da se čim več podjetij državni lasti privatizira, dobi odgovorne lastnike, ki bodo poskrbeli za nadaljni razvoj podjetij. Okolikor bodo pa seveda pri tem neuspešni, bodo imeli pa sami najprej škodo zaradi tega. Kot pa vemo, če si lastnik nečesa, potem se tudi bolj skrbno obnašaš. Prej ste rekli, da ni povsem 100%, kot ste jeseni kandidirali ponovno za predsednice. Zdaj, vaš kolega Tomin se zelo profilira, recimo v stranki, je nek način usporedni obraz in mnogi mu prepisuje nekakšne, recimo temu, obiteljske ambicije in pozicije za naprej. Je ta razprava odprta tudi zaradi tega ali je mogoče tu neka druga kalkulacija, rekli ste, popravili ste pač nekaj raziskave v tom prej. Zakaj je v bistvu, oziroma kje vidite vi svojo prihodnost v tej roku, nima ali pa vse to nima, kako bo prišlo na to? Nova Slovenija, lahko rečem, da je najbolj demokratična stranka. Mi predvsem delamo na programu, delamo na kredibilnosti in delamo na tem, da vključimo čim več sposobnih ljudi. In stranka ne sme biti odvisna od imena enega človeka. In kot taka si tudi jaz ne prilaščam vodenje stranke v neskončnost, sem pa pripravljena še naprej voditi stranko, okoliko bomo ugotovili, da je to za stranko najbolje. Gospod Tonin je eden izmed zelo pomembnih članov stranke, ima vse možnosti tudi, da kandidira ne glede na kakšno drugo kandidaturo. Nihče pa ne more biti postavljen kar tako za predsednika, kajti predsednika volijo delegati na kongresu samem. Tako da ta postopek je odprt, lahko je tudi več kandidatov, na zadnjem kongresu sem imela tudi proti kandidata. Predvsem bomo razpravljali o tem, kako oblikovati najboljšo vladno ekipo, strategijo za prihodnje volitve, kajti verjetno ta vlada ne bo zdržala do konca, tako da mi menimo, da so možne te predčasne volitve že prihodnje leto, zato bo Nova Slovenija na to pripravljena. Dobro, kdo pa so neki potencijalni, vseeno bi bilo super, če bi malo razširali ta krog možnih kandidatov, ne samo pomočeno, kot ste rekli, za ta tretji stebr. Zdaj ta naveza z SDS-om je prekinjena, prvi Cinkanjar izplačuje ta naveza na drugo stran, bomo rekli, vi se pozicionirate sicer kot desna skupina, pa me zanima, a bo
ta upremni krok, ki ga pač napovedujete, se nekako šel tudi na volivce, ki so mogoče ne samo na desni sredini, ampak tudi rahlo na levi, recimo. A je to zdaj ta sredinski trend, ki, s katerim Nova Slovenija štarta na neko večjo število? Ja, Nova Slovenija je v prvi vrsti krščansko-demokratska stranka. Vendar to ne pomeni, da smo zaprti za sodelovanje z drugimi strankami, ki imajo sorodne programe in ki predvsem niso radikalni in s katerimi bomo lahko v nekem partnerskem zaupanju iskali rešitve ali pa oblikovali svojo vladno strategijo. Tako da ti pogovori z nekaterimi ljudmi potekajo, sedaj po parlamentarnih počitnicah in dopustih se bodo pogovori nadaljevali, tako da predvsem želimo, da bi oblikovali zavezništva s tistimi, ki mi vsejo za Slovenijo in ki želijo delovati vključevalno, partnersko, povezovalno, predvsem pa za dobro Slovenije. In takih ljudi je kar nekaj. In mi, tudi nekaterih razočaranih iz te ali one stranke, predvsem pa takih, ki se zavedajo, da smo vsi soodgovorni za to državo. Taki ljudje so, razmišljajo, določene stvari načrtujejo, torej Nova Slovenija bo s takimi iskala zavezništva. Da bi bilo to posameznik, ali gre tudi za skupine, da imamo sočno pogovori z stranko, v kateri ste nastali pred 16 leti, pa da imamo govoriti o posameznikih, ali so kakšni bolj konkretni pogovori z kakšnimi poslanci z drugih strank, o čem se je tudi govorilo. Gledajte, ne bi bilo primerno, da bi sedaj izpostavila katero koli ime. Pogovori potekajo, ko bo naša vladna ekipa sestavljena, bo tudi predstavljena in zato prepustimo času, da mi to naredimo, kajti če bi sedaj govorila o imeni, to ne bi bilo dobro in primerno. Še kakšno vprašanje? Najlepša hvala. Hvala lepa, da praznujete z nami, čeprav delovno. Thank you.